sem, da si... Ja, ej, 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 pomeni, da to je! Ko mater... Ti smo odivas! Antenin Exatlon. Mejhen drugačna preizkušnja. Na Anteni se gremo spet Exatlon, ker hočemo prijeti končno v to Dominikansko republiko in prvi posnetek zgleda ni bil dovolj dober. Sva si ugledala ravno kar tale Antenin Exatlona, ne? Ja. Ampak v ta pravem Exatlonu pa grlo ni da zadost, ne? Moraš imeti kakšno mišico tudi. Daj, en teden zdaj le časa, trening, pa spet pogledaj. Tukaj je pa že nov izziv. Slamco moraš pač žogco potiskati po poligonu in na koncu seveda zeksat, ker je še zmer to Exatlon, pol litra mrzle radenske. Prosim, Jaka, na štartne pozicije. Tri, štiri, zdaj. Super, lega. Pa, če črto, nazaj od začetka. To bo 100 litra. Ven. No, dajmo. Ne, nekaj nič izda. Da, ali s dvema? Je kar gre kot neki... Ko mater... Evo ga, prska čest, lepo! Ok, še! Celo mora spiti. Ja, saj štejmo. Boli me kle neki vse. Tudi pa že frišno izpadla tekmovalka šova Exatlon na Planet TV-ju. Daj! No se, pa je že šlobar. Jaka je lesnico postavil za izpust. Ej, ne. Ne, pa tu pa prerazko. Ne, no! Zdaj to gre! Pa zakaj? O! Zdaj pa ti drvara, više! Aj, zdaj! Osvežilno! Bravo! Evo, Dina še začela ni, pa je žogca že na tla padla. Zdaj! Zdaj! To ni dobra taktika, viš? To! Bravo! Ej, tiho, bolje ti tam. O, si ga! Od začetka. Jaz bom zeksala radijsko v 6 sekundah. Golfa. Endina golfa. Mala malca. Rigen. 3, 4, zdaj. Zdaj sem most naredil, veš. Zdaj sem most naredil, ne, most. Noben nima, nobene ograjce, nismo imeli kaj na bowlingu, kad si daš ograjco. Kaj, seveda bila, čakaj. Na saneh jo ima. Ojoj, ne gre čez, ograjca, lej. Ojoj, ne pravi, ene to, ene. Kaj bo štartala progo, dejmo! 3, 2, 1! Če si načrt je v redu, če si face twin, pa ne toliko. Leti njo, ono kar gre. To je pa zelo hiter bilo zdele. Leti njo! Brzo njo! Jem se hiter eksi! Saj ni slana. Znači ne teče mi muzice. Še zadnji požirki in... Baga! Če da vidimo, če bo rigana. Ne bom. Ne morem rigat. Bo? Jaz bom po mojem tlele... 3, 4, gremo! Stačone! Zdaj, Exatlon! Mi se trudimo! Pa dej, pa tudi kutu! Kje pa si? Dej, Matic mi piha! Pihaš mi! Kaj tu f***o? Kaj se je ustavila? Pešte, zdaj jaz pijem! O, poglej ga, skoraj je že šel čez črto. Aha, vidim te. Ne smeš je nosati. Se nisem. Aha, čez črto. O, jaz sem malo nazaj! Je lahko, ne? Kje si šampion? Kaj to? Dej jaz zato! Dejmo, eks! A, dejla je zdaj. Pič, lega! Pa ti smo odivaš? Tak. Exatlon Slovenija je nazaj. Ne zamudite. Najbolj ekstremne preizkušnje. Exatlon Slovenija.